Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o angelskih kartah. Dobila sem vprašanje in sicer gospa me je vprašala, katere angelske karte naj vzame, kaj je tisto, kar je dobro za njo. In zdaj sem jaz rekla, jaz vam bom pokazala vse, kar jaz imam. In na konc koncev, preden gremo na te karte in na sporočila, kako izberemo lahko tudi s pomočjo mišičnega testa pravo zadevo za sebe. No in zdaj, tisto, kar jaz v tem trenutku uporabljam, so dvoje karte. Ene karte so Ošotove karte, Ošo Zen Tarot, druge karte so moje karte Prehod v novo dobo. In dejansko, to je zdaj ta trenutek, to me navdihuje in to je tisto, kar mi veča vibracijo. In dejstvo je, a veste, vsak je na svoji poti, svoje vibracije, čiščenje in tako naprej. In ne nazadnje, imamo različne poti, a ne vse poti vodijo v Rim. No in zdaj, če pogledamo, kako lahko s pomočjo mišičnega testa vidimo, kaj je tisto, kar je za nas najbolje. Tudi, če imate na internetu, recimo neko spletno stran, kjer je več kart, vi lahko greste po naslovih, in preko mišičnega testa sami preverite tisti trenutek, kaj je za vas dobro. Zakaj vam vedno govorim o tem mišičnem testu? Mišični test je v osnovi komunikacija direktno z našo dušo. Pomeni, da grem mimo stražarja, tega zavestnega uma in direktno pridem do svoje biti. No in zdaj, če jaz gledam, če spet ponovim, mišični test in kako se dela mišični test. Se pravi, ko se postavim vodoravno, tako da v glavnem, jaz sem mu seveda tako obrnila, da me boste od strani videli, in če roke prekrižam na prsih in rečem, moje ime je Minka, mene potegne naprej. Če pa rečem, moje ime je Pepca, kar nisem, grem nazaj. In to je zame pač neresnica. In preizkuste boste videli, da to na vas ravno tako deluje. Lahko preizkuste mišični test tudi na ta način, sam meni pač to ni všeč. In recimo to, kar je resnica, ostane skupaj, ostanejo prsti skupaj, kar je pa neresnica, pa grejo narazen. To je meni težje. Mišični test lahko tudi na ta način, da nam nekdo pritiska roko dol, ampak spet tukaj ramo nekoga, ki nam pritiska roko dol. Tako da, v glavnem, držite se nihanja. In zdaj, če jaz zase pogledam, za mene, dejstvo je, da vse te karte, lejte, res so mi pomagale vseh teh letih, sploh takrat, ko mi je bilo težko, od terapija z angeli, čarobna vedenska sporočila, potem je tukaj, dobro, ljubezenski angeli so razprodani, pa vam povem, da niso tako dobre karte. Potem, dobro, tukaj imate tudi, lahko dobite denar in zakon privlačnosti, pa meni tudi niso všeč. Na konc koncev, veste, notranji občutek, ki ga poslušaš, ta notranji občutek, katere karte te nagovorijo. In zdaj, če jaz pogledam, dajmo pogledati, terapija z angeli. Poglejmo eno sporočilo, tukaj notar, to je knjigica, 44 kart. In če pogledam, katero sporočilo bo zdaj prišlo ven za vas, za tiste, ki se sprašujete, katere karte bi bile mogoče dobre za mene, pa za darilo? Lejte, če pogledamo zdaj sporočilo, smo dobili knjige. V življenjski namen men vključuje branje, pisanje, urejanje ali prodajanje duhovne literature. Zdaj nisem definirala vprašanja, ampak dejstvo je, da je sigurno to odgovor za mene, ker dejstvo je, da točno to delam. To je moj duhovni namen, da dejansko pišem in ko se usedam za računalnike, samo pišem. Tako da, in enostavno pol pozabim tudi na kakšno drugo stvar, ampak v glavnem. Če pa zdaj vprašam, kaj je ta trenutek mogoče za vas dobro? Ta terapija z angeli, ja, meni so še vedno všeč te karte, res pa je, da jih zdaj ne uporabljam. Da vidim. Čakra solarnega pleksusa. Za vas je popolnoma varno, da ste močni in da na pozitiven način prevzemate odgovornost za svoje življenje. Se pravi to, kako se vi postavite, kako stojite in predvsem, ali zmorete
Tudi prestopiti kakšno tako zadevo, kar vas je mogoče v življenju strah. No, to je terapija z angeli, pa popravec povedan, aha, še jih imam nekaj teh terapij z angeli. Te so dobre karte. Cena je 19,90. No, čarobna vilinska sporočila, ne, teh pa ni več. Te so pa dejansko meni tudi bile všeč, nekoč sem jih več uporabljala kot jih danes, ampak če gledamo čarobna vilinska sporočila, ta trenutek, zdale čarobni december, za tele mrke, nekatere ljudi tako neverjetno premetavajo, da vidimo. Poslovni izziv. Bogastvo je vam prišlo, poglejte to, palčki, ki so obkroženi s samim bogastvom. Zaupajte in sledite novi poslovni ideji ali priložnosti za kariero. No, in vam zdaj prav o tem povem. Včeraj sem se dobila za Tino Šnuderl, se pravi s to kreatorko čudovitih mandal. Zadnji sem tudi posnela video, v katerem sem predstavila njen koledar. V glavnem sem ji razlagala, kako je, ko si SP, ne? Ko postaneš svobodna ptica. Veste, nekoč je ena gospa mi je rekla, pa če je rekla, če si samostojni podjetnik, je rekla si ujetnik. Sem rekla, iz tega ne razumem tako. Jaz razumem, če imaš svoje podjetje, če imaš SP, si svobodna ptica. No in zgleda, da bo ona pristala tudi med svobodnimi pticami in to pomeni, da lahko svobodno leti. Veste, to je nekaj neverjetnega in ta poslovni izziv. Če imate idejo, če imate navdih, verjemite mi, da lahko uspete. Zadnjič sem govorila z eno osebo in pred kratkim je izgubila službo in pravi, pa se mi v osnovi vse eno, kar ta služba, pa se v osnovi nisem bila zares tam. Kako nisi zares tam? Veste, jaz res gledam strani delodajalca, ker imam pač svoje podjetje, ampak če nekdo ni zares tam, zakaj pa pol hodi v službo? Zato, da zasluži, da dobi denar. Mislim, če ne dodaš nekaj, kako lahko pričakuješ, da boš dobil povračilo? A ne? In ja, res je, ko si pa svobodna ptica, takrat si pa 15. ne prileti na račun avtomatično denar. Res je. Ampak po drugi strani pa lahko začneš razvijati svoje talente in te talenti so res nekaj neverjetnega. Gremo še naprej. Čarobna vilinska sporočila. Teh, na žalost teh ni več, ampak obstajajo pa, čakajte samo, da vidim tele, ampak jaz jih nimam zase odprte, tih imam pa še nekaj čarobne morske deklice. Tako da mogoče tudi za kakšnega otroka so zelo luškane, pa aha, vidim, tamle imam še čarobni samorogi, tudi zelo dobre. Tudi nimam odprte čarobni samorogi, ampak čarobni samorogi so luštno darilo tudi za otroke, za take, veste, ki so mečkem bolj duhovno, jih zanima, mečkem tudi angelčki in tako naprej. No, pojmo še na kakšno sporočilo, da vidimo. Še kakšno sporočilo, komu morate odpustiti? Ko boste opuščali svojo jezo ali zamero, boste ugotavljali, da se vaše želje uresničujejo. Odpuščanje je zanimiva zadeva, ne? To je spuščanje, to pomeni, da sami sebe razbremenimo. Gremo še na kakšno sporočilo, je prav? Rojstni dan. Pomemben rojstni dan vam ponuja odgovor na vaše vprašanje. Nimam pojma, kdo ima rojstni dan. V glavnem, če ima kdo rojstni dan, vse najboljše. No, potem pa, če gremo na naslednje karte, ki jih imam še tukaj odprte, no, potem lahko dobite Misli moči od Louise Hay. Jaz nimam teh kart odprtih zase, niso me poklicale in jih nisem odprla. Pač delajte v svojem življenju tako, ko pogledaš neke karte in rečeš, a bi bilo to zame? Ne. Ne bom tega odpirala, tega jaz ne potrebujem. Zdaj pa, če gremo na Osho Zen Tarot. To so pa
tako neverjetne karte in zdaj kako jih jaz uporabljam. Ne uporabljam nobenih navodil, kar je v škatli. Nobene knjige, ne berem teh knjige, ampak zgolj preko intuicije in preko kart to, kar pride v sporočilo, kar gre skozi mojo zavest. No in če smo ravno pri svobodnih pticah. Vemo, da mnogim ljudem se na poslovnem področju dogajajo velike spremembe ali pa se mogoče dogaja, da je čas za premik in mnogi govorijo, ja, pa sej služb ni, ampak službe so, verjemite mi. In dejstvo je, da če pogledamo prav ta poslovni izziv. Kaj narediti, če ste na poslovnem križišču in da mogoče razmišljate, kako bi v življenju zapeljali, da imate dovolj časa za sebe, da imate čas za stvari, ki jih radi delate in ne nazadnje, da lahko plačate račune, ne, ker smo še vedno na zemlji in dejstvo je, da je potrebno preživeti. No in če zdaj potegnem tukaj, se pravi koliko kart, zdaj to sam 5 kart sem dobila odgovor, 5 kart za vse tiste, ki vas zanima vaš poslovni izziv. Da vidimo. 5 kart. Nova vizija. Nova vizija vam prerokujem ta trenutek. Dejstvo je, da to, zaradi česar se vi plazite v vašem življenju, vam ne pomaga več in vas ne podpira več. To vas pritiska k tlom in enostavno ste tako kot zombi. Enostavno hodite skozi življenje, plazite se, pogosto prihajate domov dejansko tako izmučeni, da samo še padete dol in potrebujete cel popoldan, pa mogoče cel večer, da se sestavite, da lahko drug dan spet greste na to tlako. In po drugi strani imate nekje noter eno idejo, ampak vas je strah. Strah kaj pa če? In dejstvo je, da ta strah vam povzroča, da ste še bolj izžeti. Da enostavno ne zmorete več, točno izžetost je prišla, da se vam dogaja prepih v vaši glavi. Vas en del govori, pa te je že nared, zmoreš, se bo šlo. Ampak potem je pa ta program preživetja tako močan, da enostavno ne zmorete stopiti iz tega kolesja, ker ste vzgojeni. Bodi tiho, potrpi, najdi si dobro službo, narečim višjo izobrazbo, ko boš imela dovolj visoko izobrazbo, boš imela priskrbljeno preživetje, vse bo v redu. To je glas vaše mame, to je glas vašega očeta, to je glas vaših prednikov in to ni vaš glas. Vaš glas je tisti, ki vam govori, se bo, verjem. Zaupej, pred tabo je nova pustolovščina, pred naprej, vedete, pustolovščina, pred tabo so nova vrata, imela boš vso podporo, uspel ti bo in jahala boš uspeh, poglejte to, samo prepust se, dovolj, proslavljanje bo, vesolje te podpira, spusti strah. In tisto, kar imaš okrog sebe, so ljudje, ki so dvolični. Te ljudje, ki so dvolični v tvojem življenju, ti ne prvošijo tvoje sreče. Po domače poveda, nimajo jajc, da bojo v svojem življenju naredili kakršnokoli spremembo in je treba vas prepričati, da ostanite tam, kjer ste. Zato, ker lejte, kaj pa če vam uspe, in oni niso naredili nobenega koraka, pomeni, da so oni izgube. Se pravi, boš, da ste oboji izgube in je problem rešen. Prišlo je tale karta, dvoličnost. Ti ljudje, ki vam dajo poslovne nasvete, pa nikdar v življenju še niso nič poslovnega naredili, verjemite mi, niso ta pravi svetovalci. Lejte, v knjigi Skrivnosti milijonarjevega uma lahko preberete, če plavate z racami, ne morete leteti z orli. To v glavnem, in jaz sem res prepričana o to. Če vi plavate z racami, pa ste lahko orel, ne morete iti na nebo.
In ja, seveda, takrat, ko se človek mogoče odloči, da bo nekaj naredil drugače, gre od svoje jate stran, ampak mogoče pa sploh v to jato ne spadate. Mogoče pa nekje globoko vse veste, da ne spadate tja, da ste veliko več. No, zdaj pa gremo še na karte prehodu v novo dobo. Te karte, vam pa povem, da so res so me nagovorile. Te karte, sploh si nisem mislila, pa ne zaradi tega, ker sem jih jaz napisala in ker jih je ustvarila Katarina Vidmar in so nastale te čudovite kreacije, ampak enostavno imajo visoko vibracijo. Enostavno so dobre. Jaz vam drugega ne moram reči. In pa niti nimam tega občutka, veste, jaz, da sem to napisala. Ampak to je šlo skozi mene, neko sporočilo zdravljenja. In teh 88 kart, ki so karte zdravljenja, dobesedno zdravljenja naše duše. In pojmo na isto vprašanje. Za vse vas, ki se spogledujete, ki veste, da nekje je nekaj več, da zmorete več, kaj je za narediti? Dajmo pogledati, kaj je tisto. 5 kart bom spet potegnila za vas, ki delate korake proti temu, da postanete svobodne ptice. Da vidimo 4, 5. Da vidimo. 5 kart in je prišlo. Kristali, povezovanje, zaključek poti in zdravljenje. Zaključek poti, to pomeni, da ni, da boste umrli jutri, ampak da je čas, da začnete delati to, kar vam duša govori. To, kar vam duša govori, da je nared. Zadnjič sem govorila z eno tako res krasno gospo in je in ima res poslovno idejo. Res poslovno idejo in sem rekla, samo sled temu. Samo sled temu, jaz ti povem, da tvoja ideja je neverjetna. In njena ideja, ne bom govorila, kaj je njena ideja, je, da bo z enimi zadevami pomagala ljudem pri zdravju. In bo tako neverjeten produkt, ki ga mi je že prinesla in sem ga že preizkusila, to je nekaj, kar direktno deluje na to, da se naše telo prenovi, obnovi med spanjem. Tako, wow! In je rekla, pročutam, da ta produkt je ta, ki ima bodočnost. In jaz samo to podpiram. Jaz verjamem, ko imamo mi korajžo nekaj narediti, takrat se odprejo nevidna vrata. In prišla je karta povezovanje. Povezovanje, jaz sem del velike slike, del mogočnega procesa. Moje delo, poslušajte, moje delo blagoslavlja, pozdravi, navdihne, razvedri ter oplemeniti duha in srca ljudi. Zato prejemam čudovito Božje nadomestilo. Jaz sem večni vir. Božansko bogatstvo kroži v mojem življenju. Dovoljujem, da ga je vedno več, kot ga potrebujem. Vsak dan in vsako noč napredujem, ter se razvijem duhovno in na vseh področjih. Prehod v novo dobo. Prišla je karta kristali. Dajte si mogoče kakšen kristal vzeti, ki je rdeče barve, oranžne barve, ki je povezana s prvo in drugo čakro, ki je povezana z osebno močjo, mogoče tigrovo oko, mogoče pri meni na spletni strani lahko naročite komplet kristalov, tudi za vodo, da pijete informirano vodo in da vam povem, lejte, jaz imam kristale, pa vam zdaj ne morem pokazati, ampak imam kristale v kristalni posodi na mizi. In a vam povem, kaj se naše mucke, imamo 2 mucki regdol, dejansko ena mucka sploh ne pije, voda, ki je na tleh, ona se te vode ne dotakne, ampak pije pa kristalno vodo. A ni to nekaj neverjetnega? Pije kristalno vodo, zato ker je informirana. Informirana nosi energijo. Potem pa naprej prišla je zdravljenje karta. Zdravljenje pomeni, da je čas, da ozdravite vse tisto,
kar se nahaja v vaši podzavesti, kar vas zadržuje, in to je karta 27. In zdravilni mir vstopa v moje celice in v mojo dušo. Moje telo se je zmožno pozdraviti. Sprejemam zdravljenje. Bolezen pomeni samo opozorilo. Ali pa recimo nervoza, strah pomeni samo opozorilo, da sem izven ravnovesja. Kaj naj spremenim, kateri odnos mi povzroča kronični stres? Bolezen je blagoslov, ki kliče k spremembi. Moje zdrave celice so vedno bolj močne, naj se zdravljenje začne zdaj. In naslednja karta je prišla gibanje, se pravi s tem, ko jaz grem v naravo. Ko poskrbim, da se napolnim z novo energijo, pa prišle tudi ideje. In ko grejo ideje, enostavno takrat je čas za delovanje. Tako da lejte. Še ena stvar, zdaj, glede na to, da smo danes obtičali pri teh sporočilih, dejansko pri poslovnem, pri preživetju, je pomembno, da počistimo strah pri tem, da ljudem ne moramo računati. Se pravi, postaviti si ceno pomeni, da zaračunaš energijsko izmenjavo. Prostitucija pa pomeni dobesedno tisto, ah, se ni treba nič. A ne? Pomeni, jaz od tega, ah, se ni treba nič, pač ne morem preživeti. Dejstvo je, da energijska izmenjava je prav, da je, in ko imate neko ali uslugo ali storitev ali nekaj delate, dejte to tudi zaračunati. Tukaj ne govorim o pohlepu, ampak govorim o tem, ker energija pohlepa je zdaj druga stvar. Ko smo v energiji pohlepa, mi ne delamo več svetlimi silami, ampak smo na strani teme. Ampak druga stvar pa, če pa zaračunamo za svoje storitve, ni nič narobej. Res nič narobej. Ker denar je božanska snov in energija je božanska zadeva. Se pravi, to pomeni, da ko jaz nekomu pomagam rešiti njegove, njene težave, dobim energijsko izravnavo in tudi sebi pomagam na ta način, da lahko normalno živim. In tako grejo zadeve. Tako da ne misliti, če poslušate moje videe, da ste meni kaj dolžni, niste. Vam povem, da delam to s takim užitkom in predvsem s hvaležnostjo. In zdaj, kaj to pomeni? Lejte, prej sem delala, pred korono sem delala predavanja po 3-4 na teden po različnih knjižnicah in ja, bilo je zelo, zelo lepo. Lušna energija, uživala sem, ampak. Če sem se pelala, recimo nekam na Koroško, sem potrebovala 2 uri vožnje tja in 2 nazaj. Potem pa ura pa pol predavanja, pa še malo po predavanju, se pravi, sem porabila se 6 ur. In na predavanju je bilo, ne vem, 20, 30, tudi 70 ljudi, ampak več kot 100 pa ponavadi ne. In to pomeni, da sem porabila 6 ur, da sem dosegla v narekovajih 100 ljudi. In ta internet je neverjeten in korona, hvala ti. Na konc koncev, na podlagi tega sem jaz začela delati tele videe. In kaj to pomeni? Posnamem video in en video recimo zdaj pogledam 600, 1000 ljudi. Veste, kakšen domet je to? Če pomislim, da bi dala 1000 ljudi v eno dvorano. Tako da, hvala vam, ker lejte, na ta način širimo tudi vi potem v svoje okolici svetlobo. In hvala Bogu, le to je dobesedno hvala koroni. A vidite? In jaz sem prepričana, da mogoče je kakšna stvar zdaj, ki bo pokazala, kaj vi lahko naredite. Mogoče, lejte, zdaj, koliko časa imamo ta? Mah, to bom pa še vse razložila. Dajmo še eno drugo področje, ki je zelo delikatno, še eno vprašanje. Se pravi, za vse tiste, ki imate pa na osebnem področju velike težave, partnerski odnosi, katero sporočilo je ta trenutek pomembno za vas? Zdaj bom pa 3 karte potegnila. Ošotove, da vidimo. 3 karte, dejansko morate dati vprašanje. Za vse vas, ki imate na osebnem področju, partnersko področje, ljubezensko, mogoče, da ne grejo stvari ali pa da ste nekje na nekem razpotju. Da vidimo. 1,
dve, tri. Stvarstvo že ve. Tisti, ki poslušate, boste že dobili odgovor. Oj, se je smešen. Spet je prišla prva karta. Nova vizija. Če se v odnosu plazite po vseh štirih, je čas, da ostanete. Če se v odnosu, če ste izžeti, je čas, da zažarite. Pa ne, da zažarite, lejte, tisto, kot bi slekel, tisto staro in greš naprej. Greš naprej, poudark na tem. Nadzor, nehajte se oklepati tistega, kar vam ne služi več. Pač določenih stvari ne morete imeti pod nadzorom, predvsem pa določenih ljudi. Zadnjič enkrat sem govorila z eno gospo, ki je rekla, da je njen mož je zasvojen z igrami na srečo in dobesedno ona rabi nadzor. In lejte, dejstvo je, da mi nikogar ne moramo ozdraviti razen sebe. Se pravi, če sem jaz zasvojena z nadzorom, potrebujem nekoga, ki ga je potrebno nadzorovati. Je to tako. Ko se pa jaz osvobodim nadzora, pomeni, da lahko tudi tistemu, ki je, ne vem, zasvojen z nečem, mu pač pustim, ker jaz nisem več zasvojena z nadzorom, tega ne potrebujem več v svojem življenju. In ta tretja zadeva je pa potovanje. Zato lahko pomeni, da boste na nekem potovanju spoznali nekoga, lahko pa pomeni, da ste na začetku nekega novega potovanja. A ni to dober? Vam povem, to so tako dobre zadeve. Joj, ko bi mi mogoče se začeli zavedati, da to življenje je samo ena pustolovščina. In da to življenje, pa tam vsi obljube za obljube in tako naprej, so mrsikatere ali pa skoraj da vse brezvezne. Da je v osnovi tukaj v življenje naša duša prišla, da izkusi poligon vsega tega koktejla čustev. In ko mi spustimo in ko začnemo gledati, da je to nekaj več, da je naša duša na potovanju skozi življenje, lejte, takrat drugačne more biti, ko da se zgodijo čudeži. Dajmo še, prehod v novo dobo, tri karte za vse tiste, ki ste na tem potovanju in imate mogoče na partnerskem področju kakšno težavico. Boginja. Wow, boginje, zasijte, čas je, da začnete sijati. Ki ste, da občutite to lepoto svojega telesa ne nazadne. Da občutite svojo lepoto od znotraj. Zadnjič sem govorila z enim parom in joj, tako občudujoče sem gledala tega gospoda, mislim, poslušala, ko je rekel, moja žena pri 60 letih še vedno tako božansko zgleda. Veste, tako lepo je videti dva človeka, ki se imata iskreno rada. Res tako lepo je to videti. In jaz verjamem v ljubezen, res verjamem v ljubezen in verjamem v to, v božansko podporo. Verjamem, da vse tisto, kar je namenjeno, pride v našem življenju, takrat, ko je čas za to. In zdaj naslednja karta je prišla solarni pleksus. Solarni pleksus je povezan s tem, da s kom smo povezani, zvezani. Kaj je čas, da spustimo? In naslednja je pa prišla bogastvo. Naravnana sem na vibracijo obilja in dovoljuje, da pride v moje življenje obilje vsega dobrega. Zdaj ne gledati, kere karte so to. To so prehod v novo dobo, ampak to so nemške karte, tako da če imate mogoče kakšnega, ki nemško govori, mu lahko podarite tudi karte prehod v novo dobo v nemškem jeziku. To so tele tle gor, Übergang in eine neue Ära. Jaz to upam, da sem pravilno izgovorila, vam pa povem, da tele karte v nemškem jeziku imajo celo višjo vibracijo kot slovenske karte prehod v novo dobo, tako da je prav zanimivo. No, in v nemški jezik sem prevedla tudi, ko imajo hormoni žur, se pravi ven hormone party machen je naslov, in dejstvo je, da Bog si ga vedi, kam bojo poti se odprle,
ko zaključam to knjigo, ki jo zdaj zaključujem. Tako da bomo videli. Pustimo se presenetiti, tako da v glavnem, delajte v tej smeri, kamor vas vleče vaša duša, predvsem pa uporabljajte mišični test in boste videli, z mišičnim testom vi lahko preverite od svojih težav do tega, da določena hrana vam koristi, vam ne koristi, a je prav, da nekam greste, da ne greste, poslušajte svojo dušo in boste videli, vedno lahko vprašajte in boste dobili odgovor. In zdaj mogoče še zadnji nasvet tega posnetka. Lejte, na YouTubeu lahko najdemo ogromno teh svetlih duš, ki delajo v tej smeri, da širimo svetlobo. Po drugi strani pa najdemo tudi ljudi, ki širijo temo pod krinko svetlobe. Kako veste, kdo dela svetlobo? Enostavno spet. Mišični test. Občutim, da ta in ta oseba, lahko zame vprašate, občutim, da Minka dela svetlobo. Jaz absolutno grem naprej, vi pa lahko sami sprobate in boste videli, kaj za vas to pomeni. In lahko tudi za drugo osebo preverite in tam, kjer dobite občutek, ta odgovor, da nekdo dela s temo, stran od tega. Ta trenutek pač ne rabimo nič tega, kar nas vleče k tlom, ker dejstvo je, da ja, tega je v našem življenju že tako ali tako preveč. Tako da, danes angelska sporočila, pa sporočila tisto in to ni intuicija, dejstvo je, da jo vsi imamo in verjemite mi, sebi imate vso moč, stvarstvo vas podpira, samo dovolite, da gre tok vaše energije tja, kjer je vaše poslanstvo. Uživajte!